voor u neerpree bij iemand in een pulpomba, dat to, kar smo danes tukaj rešli želi, nam lahko dvigne pogum, ker smo videli, da tista stran slovenske družbe, ki pripadamo tudi kristijani, pravzaprav obsega in premore veliko zdravega in čistega razuma. Lahko smo tega veseli, ker je na vse zadnje pamet, razum, um že od vsega začetka, recimo od Platona naprej, tisti modus, ki nekako ugotavlja, najduje, kako je treba državo ohraniti, kaj je treba sprejeti in česa ni treba sprejeti, odnosno absolutno ni treba sprejeti. Ampak jaz sem tukaj zato, da preberem ene par pozdravnih stavkov. V imenu revije Zaveza, torej bi želel izreči nekaj stavkov v pozdrav temu impozantnemu političnemu zborovanju slovenskih katoličanov. Ne bi ga bilo takega, kakor je, ko ga ne bi bil sklical urgentni, naš urgentni čas. Slednjič so nam vse stvari dokaj jasne, da vemo slednjič, za kaj gre. Druga svetovna vojna je bila evropska državljanska vojna med civilizacijo in demokracijo na eni strani in totalitarnimi ideologijami na drugi. Toda medtem, ko sta bila nacizm in fašizem premagana na svetovnih bojiščih, je nad komunističnim bolševizmom moralo izreči sodbo pol stoletja pozneje življenje samo. To je tudi poglavitno dejstvo, ki nam razloži, da je ta v metamorfozah, ki jih kar naprej izumla, še vedno tukaj, saj vsi vemo, da je še vedno tukaj, mar ne. Zlasti v Sloveniji, kamor ga ni prenesla tuja vojska, ampak ljudje, ki so govorili isti jezik, kakor mi, pravzaprav samo iste besede, ne isti jezik, za Božjo voljo, ne isti jezik, kar del kidrični maček so od začetka govorili nek povsem drug jezik. Kocbet in Vidmar pa sta se ga potem z lahkoto naučila, ker sta njegovo slovnico nosila v sebi tudi od začetka. Nova slovenska zaveza, ki izdaja revijo Zaveza, je daljna naslednica slovenske, medvojne slovenske zaveze. Njen spomin je zato takšen, da ne more, da ne bi govorila resnice. Ko je hodila po tistem dnu, najglobljem, kar jih je bilo res kopanih, se nam je takrat zdelo, so njeni ljudje začutili, da po tem, kar so tam videli, nikoli ne bodo mogli govoriti ničesar razen resnice. Ne zato, ker bi bili kaj posebnega, ampak zato, ker smo naredili tisto dolgo pot po tistem globokem dnu in ker smo videli, kar smo videli. Zato nam lahko verjamete, ko vam bomo povedali tudi naslednje, jaz v imenu teh ljudi. Ko vam bomo povedali naslednje, nismo svobodni. Ker nismo svobodni, nismo odgovorni. In ker nismo odgovorni, nismo ustvarjalni. In ker nismo svobodni in ustvarjalni, nam grozi, da bomo morali sprejemati miloščino od tistih, ki so svobodni in ustvarjalni. Slovenci, ki nismo nikoli prosili koga, zakaj, ki nismo nikoli od nikoga nič dobili. Edino, kar nam je kdo naredil, je bil avstrijski cesar, ki nam je po potresu konec 19. stoletja zgradil Novo Ljubljano. Sicer pa smo vedno komu kaj dali, pa nikogar od nikogar nič prosili in dobili.
prvič je situacija taka, da obstajajo realni razlogi, da bomo morali sprejemati miloščino. Skrb svobodnega človeka dela domovino, ki je lahko domovina za vse. Vsako časovno okno, mimo katerega gremo, je naša velika preizkušnja. Čez 3 tedne, v nedeljo 4. decembra, bo to okno, to časovno okno, spet odprto. Ali ga bomo Slovenci zagledali v tem, kar je? Mogoče namreč teh oken ne bo več veliko. Mogoče bo to zadnje, v katerem bo še mogoče kaj narediti. Ko bomo šli namreč potem mimo naslednjega, bo bolševizacija Slovenije, z vsem, kar ta beseda pomeni danes, napredovala že tako zelo, da bomo samo onemoglo gledali, ker ne bomo več kompetentni državljani. Zato premislimo vsi. Vsak od nas ima koga, ki ga lahko prepriča, če je seveda sam prepričan. Ne dvomim, da smo mi tukaj vsi prepričani. Tudi o tem, na primer, da ne smemo, da pod nobenim pogojem ne smemo dovoliti, da Nova Slovenija ne bi sedela v naslednjem parlamentu. To je zato, ker ima Nova Slovenija prave besede. Mogoče vseh še ni našla, a v njej te besede so. V njenem slovenskem, katoliškem in evropskem spominu. Dovolite, da vam ta stavek preberem še enkrat. To je zato, da moramo poskrbeti, da bo Nova Slovenija v naslednjem parlamentu. To je zato, ker ima Nova Slovenija prave besede. Nobena politična skupina v Sloveniji ta čas nima teh besedi. To so besede, ki so v njenem slovenskem, katoliškem in evropskem spominu. Živeli vsi, živeli vsi.